Koliko kot vpliv same plastike raziskovalce skrbi vpliv različnih dodatkov, ki plastiki dajo njeno uporabno vrednost, torej barvo, upogljivost, trdoto. Sledi mikroplastike so našli tudi v hrani in pijači. Ni presenetljivo, da so delce plastike zasledili tudi v človeškem blatu. V svetovnem merilu smo leta 2010 proizvedli kar 300 milijonov ton plastike. Pred kratkim je italijanska znanstvena raziskava prvič odkrila, da sveža zelenjava in sadje vsebujeta mikroplastiko. Najbolj onesnažena so jabolka. Jabolka naj bi vsebovala kar 195.500 delcev na gram, hruške 189.500 delcev na gram, druge zelenjave, kot so pa brokoli, redkvice, pa okoli 100.000 delcev na gram. Leta 2018 sta Greenpeace in Univerza Incheon v Južni Koreji zasnovala globalno študijo o mikroplastiki v soli. Raziskava je pokazala, da je več kot v 39% od 39 vzorcev soli iz 21 proizvodnih obratov po svetu možno najti mikroplastiko. Mi dnevno zaužijemo kar 10 gramov soli na osebo. To naj bi letno prišlo tudi do 2000 delcev mikroplastike v sami soli. Leta 2017 so nevladne organizacije in univerza v Minnesoti testirale več kot 100 vzorcev pitne vode v 12 državah, vključno z Ameriko, Evropo in Azijo, ter odkrile so, da več kot 83% vzorcev vsebuje mikroplastiko. Leta 2018 je organizacija Org Media sodelovala s State University of New York v Fedoniji in testirali so kar 259 vzorcev ustekleničene vode 11 znamk. Tukaj se tudi vključuje Coca-Cola, Pepsi, Environ in druge, ter odkrili so, da je kar 93% jih vključuje mikroplastiko. Velikosti mikroplastike naj bi bile 6,5 mikrona. Podatkov o usodi mikrodelcev v našem prebavnem traku je malo. Črevesna stena sicer predstavlja pomembno pregrado, skozi katero lahko prehajajo le delci. Največ mikroplastike so našli v prebavilih rib in v drugi morski hrani. Na podlagi raziskav na živalih pa lahko sklepamo, da mikroplastika in aditivi, ki so mikroplastike, negativno vplivajo na človeško zdravje, kar sami vnašamo v okolje, na koncu dobimo nazaj na krožniku ali v kozarcu vode. Kakšen je dolgoročni učinek mikroplastike na naše zdravje? Zaenkrat še ne vemo, saj študije na to temo še potekajo, vendar pa jasno, da se mikroplastika nahaja v naših tkivih in v tkivih vseh ostalih živih organizmov. Zaenkrat vemo le, da je mikroplastika izjemno škodljiva za mnoge organizme, a uporaba plastičnih materialov kljub temu še vedno narašča. Tu pa se postavijo tudi glavna vprašanja, kot so, zakaj je sadje dodatno zapakirano v plastiko? Za rešitev problema bi lahko uporabili recikliran karton in papir. Zakaj imamo toliko dvojnih pakiranj, kot so na primer kosmiči? Dvojno pakiranje je zelo nepotrebno in bi se lahko uporabilo samo enojno. Kako se jo lahko rešimo? Mi smo navedli nekaj primerov, kot so uporaba recikliranih izdelkov, na primer embalaže, seboj prinesemo vrečko namesto, da jo kupimo v trgovini, izogibamo se nepotrebnemu plastičnemu pakiranju in uporabljamo organske in biorazgradljive vrečke.